Spoštovane, spoštovani, lep pozdrav v oddaji Detektor. Tokrat je naš sogovornik eminenten in atraktiven gost. Lep pozdrav našemu gostu Emilu Milanu Pinterju. Lep pozdrav vam, hvala za vabilo, lep pozdrav gledalcem. Posebej našega sogovornika ni potrebno predstavljati, pa vendar bomo upravili strjeno osebno predstavitev. Emil Milan Pinter je filozof, sociolog. Lahko rečemo, da ima bogate izkušnje na področju raznovrstnih področji. Izkušnje ima tudi kot politik iz obdobja nastajanja nove države Slovenije. Je kritični mislec in analitik družbenega dogajanja, pisec blogov. Vložil je zakon o zbornicah, avtoprivozniška zbornica Slovenije pa ga je znova postavila v ospredje medijske pozornosti. Sedaj je zelo izpostavljeni vlogi, je predsednik gibanja za družbeno prenovo Sinteza oziroma koalicije civilnih družb. Predsedujoči. Aktualno družbeno dogajanje mu ni tuje, zaradi tega bi takoj uvodoma pričela s pogovorom pri temeljih. Ustava Republike Slovenije opredeljuje, da je Slovenija parlamentarna demokracija, da je Republika Slovenija pravna in socialna država. Seveda, na tej točki se seveda vsi strinjamo, da na deklarativni ravni je ta zadeva jasno in da tako tudi v bistvu v ustavi piše, pa vendar, bistvo demokracije pa je v tem, predvsem v tem, kdo in kako izvoli državljane svoje, kako izvolijo državljani svoje predstavnike. Pa bi morda na tej točki, morda midva tudi pričela s tem pogovorom. Poznamo, imamo proporcionalni volilni sistem, v okviru katerega je država Slovenija razvejena na 8 volilnih enot, znotraj vsake volilne enote je 11 volilnih okrajev. Pa kako vi ocenjujete sedanji volilni sistem, pa bi rekel tudi v istočnico te zadeve, ki sem jih navedel kot ustavna določila? Je to lahko k temu pritrdimo oziroma kakšen je vaš pogled na vse to? Ja, zares ste postavili pravzaprav eno temeljnih vprašanj. Na njega, ko poskušamo na njega odgovoriti, je treba ves čas videti, iz česa smo prišli in kje smo danes. Ne da se samo o tem trenutku govoriti, če ne razumemo, kako je ta prehod nastal. Ta volilni sistem, ki ga imamo, je bil narejen na hitro in za enkratno uporabo leta 1992 za takratne volitve. In ko smo ga sprejemali v takratni trizborovski skupščini, smo poudarili, da je za enkratno uporabo. V tem sistemu so seveda dobile pretirano moč takrat politične stranke, kar je razumljivo. Mi smo šli iz enostrankarskega sistema v večstrankarski sistem in cela vrsta ljudi je razumela, da je večstrankarski sistem sam po sebi garancija za neko demokracijo, ker se bojo mnenja javno lahko kazala. De facto pa seveda ni čisto tako. Ta volilni sistem je že po prvi uporabi začel kazati, da pelje v strankokracijo, v partitokracijo in že leta 1996 je takratni razvojni svet opozoril, da ni v redu, da so se stranke polastile, da preveč nadzorujajo volilni sistem, da bomo zmeri dobivali v bistvu samo, da tako rečem, tiste kandidate, ki predstavljajo srčiko strank, da je civilna družba odrinjena in da mi moramo sistem spremeniti in od leta 1996 ta razprava teče, vendar stranke ne želijo, ne pustijo spremembe sistema. Danes imamo v bistvu tri moduse, na eni strani ta, kot ste ga imenovali, proporcionalni volilni sistem, ki je za spoznanje še slabši, kot je bil leta 1992,
ker so nekatere stvari napačno korigirane, recimo ta odločilni glas in tako dalje. Na drugi strani imamo drugo skrajnost, ki jo SDS prinaša, ker želi imeti absoluten večinski sistem, ki se ga pa v modernih družbah pravzaprav vsi rahlo bojijo. Ker ti absolutni večinski sistemi velikokrat peljejo naravnost v ne bom rekel ravno diktaturo, ampak v neko poenostavljeno vladavino. Na tretji strani je pa ista skupina, ki smo že leta 1996 predlagali model, ki temelji na nemški praksi, prišla pred dvema letom v okviru Zveze društev upokojencev z novim predlogom. Ta predlog je nekako, bi rekel, kompromisen ali sintezen in predpostavlja, da bi se polovico državnega zbora volilo neposredno, ta drugo polovico pa po sedanjem načelu, da bi tako dobili neko drugačno sestavo, kjer ne bi nujno vsi poslanci direktno pripadali političnim strankam, kajti ta pripadnost, ki jo stranke zaostrujejo, nam povzroča en velik problem. V parlamentu se nam pojavlja avtomatizem glasovanja. Če spremljate rezultate, boste videli, da so že leta in leta vsi predlogi opozicije zavrženi, vsi predlogi vladne večine sprejeti. Zato se pojavlja na eni strani cela vrsta neumnosti, ki jih nekdo usili skozi vladno večino. Ni poštenega dialoga in parlament se spreminja v izvršni organ vlade, civilna družba je pa popolnoma ukinjena. Morda, zdaj, tu ste zdaj dokaj celovito predstavil volilni sistem, pa tudi te alternative, ki se prikazujejo kot možnost obstoječem volilnem sistemu. Pa vendar, mi zdaj lahko ocenimo pa pritrdimo, da je obstoječi volilni sistem zelo slab. Alternativne ponudbe, dvokrožni volilni sistem, pravimo, da ni dobra zadeva, da se ga večina boji in otepa. Skratka, ta nemški model, ki bi pa lahko bil alternativa, pa neka ustrezna rešitev, pa ne dobi podpore v parlamentu. Zdaj pa kako imate rekel pot, kako to zadevo pa nastaviti, ker na koncu vemo, da mora parlament tu sprejeti dvotretjinsko večino sprememb volilnega sistema. In pot ni enostavna. Kako jo vi vidite? A je tu dejansko tudi neka realna možnost, da pridemo do teh sprememb? No, gotovo realna možnost je, čeprav bližnic do spremembe volilnega sistema nikoli ni. Veste, tu sta dva razloga, zakaj ne. Prvič, izvoljeni poslanci so in zmeri bodo prepričani, da je sistem, ki je njih izvolil, najboljši, kajti oni so najboljši. In zelo težko se psihološko disciplinirajo, da objektivno razmišljajo, ali sistem dober ali slep. Na drugi strani je jasno, da imajo zdaj politične stranke absolutno moč v volilnem mehanizmu. Imajo jo takrat, ko se stavljajo kandidacijske liste, ko se stavljajo vrstne red na kandidacijskih listah, ko peljejo vso predvolilno propagando in še celo vrsto drugih malenkosti in one neprestano poskušajo izvoliti same sebe. Zdaj, tu je pa še en problem. Mi smo še zmeri v neki, jaz bi rekel, nekem procesu transformacij. To se vidi tudi to, da smo v zadnjih dveh mandatih ali volilnih ciklih imeli dve instant stranki, ki sta se pojavili in ki sta z dobrim menedžiranjem pravzaprav pripeljale neki novih obrazov, ki pa so izrazito neizkušeni. In so jih stranke pripeljale ali vzeli na liste, predvsem zato, ker so trdne verjeli, da bodo lahko z njimi tudi gospodarile. In to se dejansko dogaja in današnji parlament, jaz ko ga ocenjujem enega z drugim zadnjih pet mandatov,
se ne moremo upreti oceni, da je pravzaprav vsak slabši. Morda k temu še pod vprašanje, pa nekaj na misel. Mi govorimo predvsem o volitvah državnega zbora, kar je vsekakor prav in je temelj. Ampak mi imamo usporedno tudi državni svet, kjer pa potekajo volitve na bistveno drugačni ravni. Tam preko elektorjev in takole, rekel po nekih drugih poteh, prihajamo od teh državnih svetnikov, ampak ta državni svet v bistvu je tudi več ali manj neopažen in tudi ni v tisti afirmativni vlogi, kot bi sicer ljudje pričakovali, da bi ga tudi vzeli za svojega. Ampak ta del volitev pa enostavno kot ni predmet, niti raziskav ali pa so tudi. Ja, mislim, da tu je napaka narejena pravzaprav že čist na začetku, že konc koncev tudi v ustavni materiji. Takrat je tekla razprava, kaj je vloga državnega sveta. Ne? In takrat se je predvsem pričakovalo, da bo tu nek policentrizem razvoja prišel do izraza, ampak med tem je prišlo do razpada kolikor toliko organiziranih slovenskih regij na 200 do 300 občin, če tako rečem. In ena od posledic je, da je ta sistem, da je celoten državni svet zgubil na politični teži, na pomenu, nima tudi prave teže, tako da tu razprava teče, ali ga ukinti, ali ga okrepiti, ali mu dati drug način. Je pa zanimivo, mi imamo tri volilne sisteme, dvokrožnega, ki velja za predsednika države in za občinske svetnike, imamo elektorskega, ki velja za državni svet in imamo tega proporcionalnega, ki velja za poslanske volitve. Ne? Vse to kaže, da smo mi takrat, ko smo pripravljali te sisteme, da so bili različni interesi, premali znanja, premali izkušenj. Posledica tega volilnega sistema, kar smo že prej uvodoma ugotovila, da je ključen za to, kakšno oblast potem dobimo, je koalicijska vlada. Ja. Poznamo vse koalicijske vlade, ki so do sedaj obstajale, pa tudi ta zadnja, se izkazuje, da so to kar precejšne težave prvič pri sestavi, drugič pa še bolj pri sami izvedbi neke politike vlade. Tu prihaja do raznih odstopanj. Včasih imaš občutek, da pač gre bolj kot za neko konsistentno politiko, za politiko, kar kdo izsili in koliko lahko izkaže svoje pogajalske moči skozi število poslancev v parlamentu, pa tudi takšna politika potem se aplicira, bi rekel, preko vlade in seveda to ni dobro, pa kako bi vi to zadevo morda? Ja, mislim, da ste zelo točno to opisali. Lejte, to je spet posledica prevelike moči političnih strank. Ko vi stranki pripeljete v koalicijo, imajo oni na eni strani interes imeti funkcionalno, operativno vlado, na drugi strani so pa vsi lideri teh strank, ki so v koaliciji, pod pritiskom, da bodo premalo vidni, da se jim bo očitalo, da preveč popuščajo in zato neprestano poudarjajo parcialne interese svoje stranke, da ne bi na naslednjih volitvah izpadli kot preveč mlačni v tej vladi. To v bistvu samo poveličevanje pri eni od strank zelo jasno občutimo, ne? To pri upokojenski, ne? To seveda nujno vodi do stalno konfliktne situacije, tako da se vlada kar naprej na nek način bori proti lastnemu razpadu. A ne? Je pa dobro te vlade vendarle to, da se je ta postavila v tej klasični razdelitvi Slovenije na levico in desnico, se je postavila v neko srednji prostor in pomeni na nek način iskanje izhoda iz konfliktne situacije, v kateri smo prej padali z leve na desno.
Ali bi lahko tudi posledično pritrdili neki oceni, da je pravosodni sistem posledica tudi teh razmer občih, bi rekel, ki izvirajo iz temelja. To je volitev, potem sestavljanje vlade in vsega tega, ker ocenjujemo, da pač pravosodni sistem tako, kot funkcionira, ne uživa več zaupanja državljanov. Skratka, veliko krat se organi pregona zlorabljajo za razne politične, bi rekel, progrome, če bi se tako izrazil, naredijo veliko teh hišnih preiskav, pa tega pa se potem izkazuje, da iz tega ni bilo nekaj posebnega efekta, razen tega, da so pač na medijih, preko medijev razkazovali mišice, če se tako izrazim. Potem tožilstvo je tudi tako, bi rekel, z temi tožbami več ali manj praviloma, saj pri velikih zadevah se potem na višjih instancah izkazuje, da so tole malo zašli, pa lahko kar primer vzamemo te najbolj zloglasnih sodb, primer Patria, pa razsodbe potem na ustavnem sodišču in tako naprej, skratka, da ne to preveč drobnjaka. Skratka, vsa ta paleta, ki bi morali krepiti državljani zaupanje na to pravno državo, nam, bi rekel, vzbuja nek dvom. Ja, jaz mislim, da je to pravzaprav bilo za pričakovati in smo mi na to opozarjali. Mi imamo šibko državo, šibke državne institucije, šibak pravni red, ki ga morajo nositi državne institucije, zato ker imamo premočne politične stranke. Politične stranke niso nikoli nosilke pravnega reda države. So rušilke, ker zahtevajo, da se celoten sistem nasloni na njihovo videnje sveta. One so pa med sabo diametralno nasprotne. In zato je treba pravzaprav politične stranke umestiti, njihov vpliv zmanjšati pod vpliv inštitucij države. In tu je naš, bi rekel, manko v tem trenutku. Premočne stranke, zato govorimo o strankokraciji, prešibka država in ta država zato tudi ni sposobna izpeljati tistih stvari, ki jih kot država mora. Vi imate prav, kadar imate premočne stranke, se one polaščajo, vršijo pritisk, organizirajo demonstracije pred sodstvom, vršijo pritisk. Ampak ne samo tu, one se polaščajo tudi medijev. Cele vrste teh napak, ki jih mi doživljamo kot napake v sodstvu, so pravzaprav prenapihnjene tudi v medijih. Kajti premočne stranke se polaščajo tudi medijskega prostora, popolnoma jasno. In tam dajejo popolnoma protislovne informacije. In enkrat proglašajo eno stvar za veličastno, v naslednjem trenutku drugo. In vse to kaže, da imamo nedozorelo, nerazvito državo in da je vrsta kritik na prejšnji sistem, ki bi bile upravičene kot kritike na politiko, so se izpeljale kot kritike države, posledično je država šibka, to pa seveda mnogim ustreza, zlasti manipulantom. V borbi proti birokraciji pa zmanjšanja stroškov v javni upravi so bile ob prevzemu te vlade Mira Cerarja kar navržene neke ideje o zmanjševanju občin, ukinjanju eventualno števila občin, ja, tako, in zmanjševanju števila krajevnih skupnosti oziroma ali celo ukinjanja, skratka, te, ki nimajo prave vsebine in kar del te kritične javnosti je to pozitivno z naklonjenostjo sprejemal. Pa vendar, potem se vse te zadeve umikajo, pa kako vi mislite o tem, ali je ta členito 210 pa še nekaj občin prava, sočasno pa ta regionalizem ni več tema, skratka,
se je omaknil, ta tema se je omaknila za neki prihodni čas. Pa morda vaše mnenje o tem. Glejte, mi smo tu prišli v neko protislovje. Mi smo prej imeli velike občine s precej pristojnosti. Zdaj imamo celo vrsto malih občin, medtem ko nismo bistveno spremenili pristojnosti. Drobitev ne izhaja samo iz števila občin, ampak izhaja predvsem iz pristojnosti. Če bi te pristojnosti ostale na nivoju regij, pa organizirali neko regijsko upravno enoto, potem je število občin nepomembno, ker pa tega nismo naredili in je večina pristojnosti padla na občine, je seveda to katastrofa. Vam lahko povem zelo enostavno nam primer. Imate reko, ki teče skozi 2, 3, 4 občine. Vse skupaj, vsaka od njih je prešipka, da bi to regulirala, da bi zdaj očistila, da bi, pa vemo, da bo poplavljalo. Ne? In zdaj je enkrat ena, enkrat druga. Če začne spodaj, jo ta zgorne uničijo večji del tizga, kar naredi nižje ležeča občina. Če bi mi imeli tu neke regije, bi seveda enkrat na tem koncu, enkrat na drugem koncu ne bi na ta način delali, ampak bi se odločili, če bomo to dolino, to reko sanirali, potem bomo cel tok, ker je to nujno potrebno, ker zelo malo naredimo, če saniramo 2 kilometra toka. No, gledajte, tu je zdaj problem in jaz mislim, da bi absolutno ali morali bistveno zmanjšati pristojnosti občin in prenesti planiranje razvoja na višje enote ali celo na nivo, ne vem, države, ali postaviti regijske upravne organe in občinam seveda oduzeti te nepotrebne kompetence, pristojnosti, ki jih imajo, ki jih dejansko ne morajo izvajati na racionalni način. Nadaljevanje, če rečemo, Komisija za preprečevanje korupcije je v preteklosti imela izredno izpostavljeno vlogo, če se tako izrazim, ker je navsezadnje je kar bil posledica ukrepov pa sklepov Komisije za preprečevanje korupcije tako umakjen ali pa razpadla vlada, potem tudi drugi, bi rekel, zelo pomemben igralec, če tako rečemo, ki je tudi želel ali pa je bil relativni zmagovalec v Litu, je bil tudi preko Komisije za preprečevanje korupcije odstranjen ali umaknjen iz tiste državne politike. Skratka, danes pa ugotavljamo, da ta protikorupcijska komisija se ukvarja sama za sabo. Nima nekega naboja, skratka, navzven deluje tako, da bi lahko kar pritrdili tistem ocenom državljanom, da takšne, z takšnim delovanjem, kot je sedaj, sploh ni potrebno. Sočasno pa vemo, da korupcije ne manjka. Zopet smo v neki situaciji, ko bo potrebna neka odločitev ali presekanje gordijskega vozla. Ja, glejte, jaz, ko gledam te institucije države, ne, malo razlikujem med institucijami, ki so čisto državne in morajo ostati čisto državne, in tistim, ki so neke vrste nadzorne inštitucije in so bolj, da tako rečem, pomembne za demokracijo in za državljane. Med te institucije spadajo take, kot so Računsko sodišče, informacijska pooblaščenka, nosilc človekovih pravic, konec koncev tudi ustavno sodišče in KPK. Te so tiste, ki niso v pravem pomenu inštitucije države kot upravnega organa, ampak so v nekem nadzornem, v neki nadzorni funkciji v interesu državljanov. In ta KPK se je kot taka pojavila, ljudje so jo zaupali, prijave so deževale, opozorila na vse te stvari in spet se je pojavilo isto. Politične stranke, ki so doživljale ovadbe svojih ljudi ali svojih organov na KPK,
so nenadoma ugotovile, da so izpostavljene pritisku javnosti preko vseh teh organov, tudi preko protikorupcijske komisije, in so zahtevale od predsednika države, da njeno moč bistveno zmanjša, in predsednik države je to storil. Taka KPK, kot jo imamo danes, pravzaprav nima nobenega smisla, pa to ni zdaj moje mnenje. To vidite potem, kako silovito pada število prijav, ki jih državljani pošiljajo, kar pomeni, da silovito pada zaupanje. In oni so, državljani začenjajo razumevati, da je to še ena inštitucija države, ki ni vredna zaupanja, tudi vse ostale inštitucije, parlament, se pravi državni zbor, državni svet, vlada, politične stranke, vsem v bistvu pada zaupanje, pada rejting, in zdaj so razumeli, da je ta KPK tudi na nek način v kontekstu teh inštitucij. Jaz osebno mislim, da jo ne bi smel ukiniti, ampak bi moral vrniti njeno vlogo, ki je neodvisna tudi od tožilstva in pravosodja, neodvisna od, tudi od kabineta predsednika republike in šefov koalicijskih strank, in bi morala predstavljati močno nadzorno pozicijo državljanov nad politiko. Tu je po moje problem. Mi imamo pa politiko preveč spolitizirano, prešipko državo, odrinjeno civilno družbo, in ta inštitucija, ki bi bila zelo pomembna za delovanje civilne družbe, je dejansko ohromljena. Tu jaz vidim predvsem na nek način odgovornost predsednika države, ki bi tej inštituciji moral dati potrebno težo, pa tega ne stori. Dejansko, kot rečeno, korupcije ne manjka. Ne manjka. In seveda ena, bi rekel, temeljna ugotovitev je, da je mati vseh korupcijskih afer, bi rekel, tih utapljene z orožjem, ki je pa že, bi rekel, iz obdobja osamosvajanja. Potem, ampak tudi te novodobne zadeve ostajajo več ali manj tako nedorečene, ne glede na to, da imamo vse te inštitucije pa organe pregonov. Pa če k temu še dodam te šest, kjer so se na nek način povezali tako imenovani levi in desni pri tem projektu, in potem k temu, da dodam še dogajanje v zdravstvu, ker je ta zdravstveni ceh oziroma zdravniki so mnogo izgubili na ugledu ravno zaradi tega, ker pač spremljamo to dogajanje v največji naši inštituciji, klinični centru in še kje. Skratka, ko tako gledamo, vidimo, da te korupcijskih, veliko dogajanje na vsakem koraku in povsod, in nekateri celo ocenjuje, pravi, da dejansko vidimo ogledalo predvsem na teh visokih nivojih, ampak da na lokalnih pa na teh nižjih nivojih korupcije naj ne bilo nič manj. No, gotov, ponavadi se ne da izpeljati velikega plenjanja v nekem projektu brez sodelovanja lokalnih dejavnikov. Ne? Ampak tu bi jaz rad najprej opozoril na nekaj. Glejte, plenilci so najmanj ideološko obarvani. To je prva stvar. To se pravi, enako se lahko pojavljajo na skrajni levi kot na skrajni desni. Drugo, oni so odvisni na nek način od politike. Zato so ves čas aktivno prisotni pri vsaki potencijalni politični sili. V vseh strankah. Tretjič, če pride do tega, da se pri nekem projektu da mnogo opleniti, potem seveda nosilci te plenitve, plenilci, ne smejo pripadati samo eni politični strukturi, ker če se ta zamenja, jih bo druga sesula. Zato oni v smislu preživetja zmeri korumpirajo obe strani. Imate pa prav, od samega začetka, ko je Slovenija dosegala osamosvojitev, smo mi imeli pravzaprav te plenilske afere. Na eno ali dve ste pozabil, pa bom rekel. Prva je bila ta z orožjem. Tu se je začelo.
zelo velika plenilska afera, ki pa ni postala afera, je bil zakon o denacionalizaciji. Tukaj so bili nekateri vodilni slovenski politiki svetovani, prisiljeni ali nagrajeni za rešitve v tem zakonu, ki so daleč v nasprotju z nacionalnim interesom. In Slovenija je tu zgubila ogromno nacionalnega bogatstva, ki je šel ven od cerkve do starih plemiških družin, kjer ni bilo za to potrebe in vemo, kjera stran je to naredila. Tretja večja je bila potem cestna afera, tu se je 2 do 3krat preplačalo, ker so izvajalci sklenili cenovni konzorci. Tista zgodba v Zemonu. Vendar so bili ravno tako z leve in desne. In jasno ni bilo razčiščeno. No, potem so bile te, sledile so investicije v zdravstvene objekte, potem je sledil Teš, katerega rep čutite tudi vi v sporu okrog umestitve tretje razvojne osi v prostor, a ne? Ker se tam pojavlja Teš kot potencialno velik projekt, ki bo zahteval tudi velike transportne prilagoditve in zdaj te prilagoditve so drugačne, kot bi bile racionalne, če bi mi gledali samo vključitev Koroške v slovenski prostor preko tretje razvojne poti. Ampak nekaj je jasno, tu ni politične rešitve. To si moramo biti na jasnem. Tu je samo rešitev, ki jo predstavlja močna država, ne politične stranke. Politične stranke so vse sodelovale v teh koruptivnih ali celo nastajale na rezultatih tega plenjenja in korupcije. In edina stvar, ki nas lahko iz tega ven potegne, je krepitev države, vendar seveda tudi država ne sme biti odtujena, ona mora biti pod kontrolo civilne družbe. V zadnjem obdobju ali pa sočasno z vsem tem dogajanjem smo priča, da intenzivno tečejo te aktivnosti, odpiranje arhivov, ugledanje v arhivu, predvsem je pa vse osredotočeno na to povojno dogajanje, rekel, to izvensodne poboje in tako naprej. Pa, ali je to produktivno početje ali kako vi to ocenjujete? Rekel, kaj sveda je treba vse razčistiti tudi zgodovino za nazaj, ali, ampak vedno nenehno obujanje, pa vedno znova načenjene iste tematike, pa prikazovanje, rekel, te zgodovine, ali je to, bi rekel, tista stvar, ki danes bolj vznemirja, kot pa nekje progresivno vpliva na prihodnost? Ja, zelo točno ste to ocenil. Glejte, tudi jaz sem za to, da se nekatera zgodovinska dejstva osvetlijo in zgodovinsko razčistijo, ampak razčistijo zgodovinsko, kar pomeni v strokovni zgodovinski razpravi, ne pa jih politizirati z namenom, ki je pravzaprav namen ustvarjanja konflikta ali celo namen maščevanja. Glejte, dal bom primer. Zelo zanimivo je, malo sem se ukvarjal s to zadevo v okviru strategij razvoja medvojna in povojna usoda Francije. Ne? Francija je na nek način kapitulirala, nastala je Petenova Francija. Petenova Francija je bila pravzaprav neke vrste umetna tvorba in kvizlinški sistem. In ko je bil konc vojne, je prišlo do izjemno silovitega poračuna s tem, kar so oni imenovali domači naravni izdajalci. Podatki so različni. Od tega, da je bilo zelo hitro na tako imenovanih hitrih sodiščih likvidiranih med 40 in 110 tisoč Francozov. Zanimivo je, da ta podatek niha ravno zato, ker niti zgodovinarji iz tega ne delajo ne moralnega, ne političnega problema.
v pol leta je bilo to počiščeno in zadnjih 50 let nihče iz tega, ne cerkev, ne politične stranke, ne levi, ne desni, ne delajo problema. To se pravi, zgodovinski spomin je eno, pripravljenost družbe na razvoj je nekaj drugega. Če gre pri nas za zgodovinski spomin, kdo je vse počenjal likvidacije med in po vojni, je to ena zadeva, vendar ne bo zgodovinska. Ne pa, da zdaj ena stran in to celo ves čas prišepetovana iz tujine, to je ta rimokatoliška cerkev, ki ima Slovenijo in Hrvaško kot svojo uskoško pokrajino proti vzhodu in jugu, ne, proti pravoslavcem na eni strani in muslimanom na drugi, da ona poskuša tu neprestano z odpiranjem in falsificiranjem dokumentov, da smo si na jasnem, tist dokument, ki bo objavljen kot udba.si, je falsificiran dokument, da poskuša s tem zmeri znova začenjati neko razpravo, za katero upa, da jo bo lahko zaključila v svojo korist. Je pa to ena najgrših političnih potez, ki jih doživljamo. Zdaj, če pridemo iz tega dela, če tako rečem, kjer smo to družbeno dogajanje poskušala razsvetliti pa predstaviti videnje, na ta ekonomski del, gospodarstvo je v Republiki Sloveniji zdaj v tem trenutku predvsem izvozniki tista paradna disciplina, ki na nek način ustvarjajo tako presežek na izvozu, kot na nek način seveda tudi posledično tudi polnijo državni pa tudi ostale proračune. Skratka, tu bi lahko rekel tudi ob tem je pa seveda treba takoj ugotoviti, da na osnovi tega podatka takoj zrasejo tudi apetiti. A so to upravičeni ali so neupravičeni ali kako? Kako to vi kot po tej plati lahko ocenite? A so te pritiski, ki na nek način sedaj takoj sledijo na osnovi tega kazalca, ob predpostavki, da zadolženi smo pa še zmeraj, bi rekel, vse prej kot pa tisto, kar bi si želeli, a je to zdaj tista prava zgodba? Glejte, tu bi jaz poskušal stvar malo razdeliti. O dolgovih, mečkem kasneje, ker imam jaz posebno zadevo, zdaj okrog nosilcev razvoja. Jaz vendarle ne mislim, da so to samo izvozniki, pa ne da bi njim zmanjšoval ceno. Izvozniki so zdaj tisti, katerih rezultati se kažejo v rasti družbenega produkta. Vendar imamo mi en velik sektor, tudi kmetijstva, pa en velik sektor obrti, katerih rezultati se ne kažejo na ta način v rasti družbenega proizvoda, ampak tudi oba rasteta. Zato bi rekel, ekonomija pa se stavljajo vsi ti. Najbolj jo vidimo rezultate pri izvoznikih. Zdaj, ti rezultati niso objektivni kazalec stanja v družbi. Prvič, so mnogo bolj občutljivi. Nam se lahko ena stvar sesuje, dva, tri je veliki izvozniki, ena avtomobilska veriga v srednji Evropi in nenadoma bomo padli, ne, za 4-5% v teh podatkih in takrat se bo izkazalo, da če mi prezgodej te podatke, ki so enostranski, prelivamo v notranjo porabo, da bomo padli pravzaprav v lukno, ki se nam zelo hitro lahko zgodi. Tako da jaz mislim, da je seveda res, da imamo mi na eni strani nizke plače, pa da če dalje večji del prebivalstva, ki ni udeležen v črni ekonomiji, polagoma drsi na eksistenčno obrobje in se spopada z revščino, po drugi strani pa rešitev ni v tem, da zdaj dvignemo plače, zato ker
s tem bi mi mogoče malo rešvali srednji sloj. Tist del, ki je ne bil ogrožen, pa s tem ne bi bistveno rešvali. Rešitev je v vključovanju teh ljudi v procese dela, to se pravi v investicijah, ki bojo odprle delovna mesta, ne v, v rasti plač ali minimalne plače. To je seveda zdaj, bom rekel, neka nepriljubljena vizija, vendar jaz mislim, da je edina realna. Če se na tem pa ozrem zdaj na, na dolgove, veste, tu, tu so pa fame zelo velike. Evropa je močno zadolžena, sam ali veste, kakšen delež v tej zadolženosti vseh članic Evropske unije predstavljajo polrazviti in nerazviti, kakšen delež pa predstavljajo razviti. Nerazviti, njihovi dolgovi predstavljajo samo 18% vseh dolgov Evrope. In če bi Evropa hotla počistiti, bi teh 18% zlahka sanirala. Ampak ne. Dolgovi razvitih so nastajali po obrestnih mirah med 0,1 in 0,5%. Dolgovi nerazvitih so nastali po obrestnih mirah, ki so 20-krat večje, med 3 in 5%, v nekaterih primerih so šli tudi do 7 in 8%. In ti dolgovi nerazvitih so danes vir rent, ki jih razviti vlečejo od nerazvitih. In zato ne samo, da niso zainteresirani za saniranje, nasprotno, oni so zainteresirani, da nas usposabljajo za najemanje novih dolgov. Kaj ti? Ti dolgovi so najboljš trgovski artikl zapada. Kje pa vi dobivate tako zlahka 5, 7, 8% marže kot iz teh odruških obresti? In če gledamo tudi količino slovenskega dolga, ne, mi pravzaprav ne štrlimo ven iz povprečja. In tisto, kar bi morala Slovenija pri dolgovih narediti, po mojem mnenju, bi bilo zdele, ko postaja relativno močnejša in so se stroški na najem denarja bistveno zmanjšali, so padli pod 3 na 2%, zdele bi morala najeti denar po 2% in z njim odplačati denar, ki je bil najet po 7%, kjer ga je finančni minister Bratuškine vlade takrat najemal za preživetje. Ker zdaj le bel almen lahko preživimo plus minus en manko, ampak mi bi morali zdaj se razbremeniti tako imenovanih dragih dolgov. In na vsak način pa ne smemo prehitro zdaj iti v, v, bi rekel, v to, da zapravimo, kar z mujo ustvarjamo. Če lahko vas povzamem, bi lahko razumem to tako. Nikakor ni modro pritopiti v domačo porabo, ampak predvsem poskrbeti za ta del, da bomo zagotovili neke stabilne finance, pa jih tudi razbremenili. Ja, in investirati, ja, ker bo delovna mesta. Tako, tako. Ja. Naslednja zadeva, ki bi, ki bi želel, da jo malo prikomentirava, je ta gradnja infrastrukture, prej ste že omenil, tretjo razvojno os, pa te pasti, pa tudi so odvisno od T6 glede umeščanja te cestne povezave. Sočasno bi pa tudi odprl tole, da pokomentiram tudi ta večno, to večno dilemo, drugi tir, pa razvoj Luke Koper, pa to, pa poznam pa, da tudi vaša razmišljanja, vi ste na tem področju precej stvari ali sodeloval ali sokreiral, pa imate jasna in nedvumna stališča, pa bi morda tu nam predstavil tudi, kako vi vidite aktualno situacijo, pa kaj mislite, da se v prihodnosti dogodilo na tem področju? Glejte, jaz sem se v življenju res precej ukvarjal z problematiko
razvoja, načrtovanja razvoja, celo ne, predvidevanja, pa ne v smislu zdaj prerokovanja, ampak v smislu, da zajamete trende, pa poskušate ugotoviti, kaj se bo zgodilo. O tem sem predaval tudi v tujini, vodil sem ta projekt Slovenija 2000 in tam v tem projektu smo mi ta prvkrat obrnili razvojno os Slovenije. Slovenija kot Jugoslovanska republika je ležala na osi Jesenice-Đevđelija. In na tej osi naj bi se dogajala pravzaprav, naj bi se dogajal razvoj Jugoslavije. Ko smo mi začeli postavljati vprašanje Slovenije in slovenskega razvoja v letu 81 in napovedali, da je treba Jugoslavijo peljati v smeri konfederacije, drugač bo prišlo do razvojnih konfliktov, smo postavili trditev, da leži slovenska razvojna os na relaciji Koper-Murska Sobota. Če jim malo širš pogledate, 60% prebivalstva slovenskega leži ob tej, živi ob tej razvojni osi. Če dodamo samo tri dodatke, Gorenjskega, Štajerskega in Novomeškega, da tako rečem, imate 80% prebivalstva na tej razvojni osi in mi smo takrat rekli, ta, to razvojno os je treba usposobiti cestno in železniško, z infrastrukturo. Koroško je treba vključiti na to razvojno os, tako kot Novo mesto in tako kot Gorenjsko. No in zdaj, če pogledate, novomeški del je vključen, gorenjski je vključen, edini, ki ni, je de facto koroški. In jaz ves čas trdim, da je to velika napaka v policentričnem razvoju Slovenije, ker se lahko zgodi tisto, kar se nam de facto dogaja s Kočevjem. To je praznenje prostora. In za državo ni večje nevarnosti, kot da se obmejni prostori praznijo, ker postanejo naselitveno občutljivi. In to, kar se nam je zgodilo iz drugih razlogov, predvsem iz vojaško-političnih s Kočevjema, ne, to se nam na nek način lahko dogodi s Koroško, ker je vsa industrija, ki tu nastaja, plačuje posebno ceho infrastrukturne nerazvitosti. In zato je ona težje konkurenčna. In če je težje konkurenčna, je bolj občutljiva, hitreje pada in padanje tega pomeni nevarnost praznenja prostora. Poleg tega je pa Koroška občutljiva še zato, ker bližina bolj razvite Avstrije usrkava celo vrsto kvalificirane delovne sile in strokovnjakov. In če bi Slovenija hotla zares obvladovati, in jaz mislim, da bi ga morala, policentrični razvoj, bi morala biti ta os, tretja razvojna, mnogo bolj prioritetna celo od železniškega tira na tisti relaciji. S tem nočem reči, da ni pomemben. Ampak sigurno je pomembnejša ta vključitev tega prostora v centralno razvojno os Slovenije. To je moje mnenje in jaz mislim tu, da vsaka vlada, ki ne začne s pospešenim tempom graditve te ceste, je slaba vlada. Sedaj, če še pridemo na ta del, prej sem vas predstavil tudi kot predsedujočega družbeno-civilnega gibanja Sinteza, pa bi morda rekel, ker vem, da odpirate tam znotraj tega razne aktualne teme, tako od volilnega sistema do odnosa lastnine državna, zasebna, pa še kaj, pa bi morda vi predstavil, bi rekel, to svojo civilno gibanje, pa tudi kako si predstavljate, da bo to te, bi rekel, ideje, ki so dobre, ki so skratka aktualne, ki bi jih bilo dobro tudi, da pridejo v zakon, do izpeljave z zakonom, kako jih želite ali kako vi vidite, da boste lahko tudi te stvari v dejanju jih spravil v prakso, skratka, da ne ostane samo na nivoju veliko dobrih idej? Glejte, ravno to, kar sem prej govoril o političnih strankah, ne, ki so premočne, po našem mnenju sili,
celo vrsto slovenskih intelektualcev, da se zamislijo in da poskušajo razvojne probleme Slovenije misliti na neideološki način in izven omejitev političnih strank. In to poskušamo mi narediti. To se pravi, nismo vezani na nobeno politično stranko, ideološko nismo opredeljeni. Tisto, kar nas povezuje, je prepričanje, da Slovenija potrebuje in zasluži demokracijo, operativno demokracijo, da verjetno to zahteva na eni strani čistejšo, močnejšo državo, vendar na drugi strani še mnogo bolj organizirano civilno družbo, ki bo sposobna to spremljati in na nek način tudi nadzorovati. Nam se je pojavil kot eden glavnih problemov, se nam je pojavilo vprašanje transformacij državne lastnine. Tu je Slovenija po mojem mnenju naredila eno veliko napako. Mi smo na piedestalu obesili privatno lastnino, to je ta nihaj iz prejšnjega sistema v ta sistem. Nihaj je šel predaleč, privatna lastnina je on pri nas oboževana in mnogokrat predstavlja direktno oviro javnemu interesu in javnem razvoju. Spomnite se, jaz, recimo, ko živim v okolici Ljubljane, se spomnim vzhodne obvoznice, ki je bila že cela narejena, sred ene ceste je stala hiša. 2 leti. Spomnite se ceste Ljubljana-Domžale, cesta narejena v obe smeri, sred ene je stala hiša. Ker država ni bila sposobna stvari pravočasno urediti, ker pravosodje ni bilo sposobno, ker imamo sistem, v katerem lahko nek zasebnik, tudi to se zdaj dogaja v javnih razpisih, do nezavesti lahko zavlačuje nek projekt, ki je v javnem interesu. Ne? No in mi mislimo, da je prišlo pri upravljanju z državno lastnino do strahovite napake. Zaradi tega, kako naj rečem, fetišizma privatne lastnine, se je pojavila neka parola, neka mantra, da država ni dober lastnik, torej ne smemo imeti državne lastnine, torej vse privatizirajmo. Mi mislimo obratno. Ta mantra je bila ustrezala tudi politikom, ker so rekli, v redu, pa dajmo to preč, mi nismo odgovorni. Nasprotno, minister bi moral biti odgovoren za funkcioniranje podjetij, v katerih obstoji državna lastnina, ali večinsko v večinski, ali celo v mnogo manjšem obsegu, 25-35%. In če tako podjetje pade, bi moral pasti minister. To se pravi, mi mislimo, da je treba odgovornost politike za upravljanje z lastnino državljanov vrniti. Oni so dobili mandat od nas, da upravljajo tisto, kar je naše skupno dobro. Tako vi kot jaz sva solastnika bolnice, univerze. In oni imajo mandat, da dajo tja take ljudi, ki bojo to znali upravljati. Ne pa, da rečejo, jaz ne morem, jaz direktorja ne imenujem, tam je nek strokovni svet, jaz o tem nič ne vem, jaz nisem odgovoren, kar DARS počne, jaz nič ne morem. Ni res. To je naša lastnina in mi smo dali mandat predsedniku vlade in tem strankam in ne izpolnijo odgovornost ali ne padajo na tem. To je prvo. Drugo, ta zgodba o privatni lastnini, veste, to je zelo nevarna zgodba. Najprej to, kar se vleče od vlade gospe Bratuškove. Janševa vlada je sprejela filozofijo privatizacije. Bratuškina jo je izpeljala. Mi smo prodajali podjetja po likvidacijskih cenah. A veste, kaj je zračunal Joachim Becker, dunajski ekonomist? Da danes iz teh podjetij multinacionalke, govorimo o vseh podjetjih teh
držav, ki so prišle v Evropsko unijo po letu 2000, da vlečejo 3-5% družbenega proizvoda teh držav skozi ta podjetja. To se pravi, dejansko je bil to roparski prevzem, sovražen prevzem podjetij. Potem so jih malo popucali, vrgli so ven tretjino ljudi, vključili so jih svoje sisteme in zdaj izčrpavajo profit iz držav. To je prvi del nevarnosti privatizacije. Drugi je pa to v tistem dolgoročnem valu tega besnega pohoda kapitala, ko se koncentrira v družbah tako, da samo še 1-2% ljudi razpolagata z 98% družbenih bogastev. In zdaj, posledica tega je, da če dalje več družbenih dobrin in produktov družbenih dejavnosti pripada samo bogatim. To je zelo jasno. Zdaj pa vi privatizirajte zdravstvo, izobraževanje, kulturo, informacije, pravico do dela. Privatizirajte v Sloveniji, kdo bo imel dostop ob tem, da imamo tretjino ljudi na eksistenčnem minimumu. Pa tudi razmišljanje o vodnih virih. Ja, absolutno. Pa o vsem tem. Kdo bo imel dostop do dragih zdravil in drage operacije? In gledajte, tu se danes bije fronta. Med tistem, kar ste v uvodoma rekel, da smo socialna država, pa med tistem, kar hoče Evropska unija, ki nas hoče narediti dejansko kapitalsko kolonijo. In pri nas vzpostaviti sistem in režim, v katerem bo par družin razpolagalo z vsem, 5% bogatih Slovencev bo imelo dostop ne samo do dragih operacij tukaj, ampak tudi v Minhnu. 95% bo pa rekel, če ne moreš plačati, pa crkni. Tu se bije boj za socialno preživetje Slovenije in slovenske kulture in naroda. In zato jaz pravim, gledajte, ta zgodba o privatizaciji, ki jo nekateri tako napihujejo, tu moramo biti mnogo, mnogo bolj previdni. Danes sveta še en zanimiv detalj, ne vodijo države, vodijo ga korporacije. Države so zgubile moč. Vojno v Iraku mislimo, da jo vodi Amerika. Vodil je ameriški predsednik, ki ga je postavil kapital. In vodil je tako, kot so mu diktirale multinacionalke. Če bi vprašali ameriške državljane, pa da jih ne bi prej pumpali. Rekel, pejte domov, kva delamo mi tam? Pejmo domov. Ne. Interes tam imajo multinacionalke. Je nafta, so mineralna bogatstva, je vse skrb. In ker je Slovenija prepustila celoten bližnji vzhod interesu ameriških multinacionalk, te so uničile njihova gospodarstva, njihove nacionalne države in kulture, je zdaj dobila 1 milijon beguncev, še 1 milijon jih bo dobila. V bistvu jaz naravno želel, da v okviru te globalizacije pa teh teme, ampak ste več ali manj že odgovoril, bi rekel, razložil tole zgodbo, ampak kljub temu begunska kriza zdaj trka na vrata, bi rekel, naših meja, beguncev je vsak dan več, pa morda zdaj čisto tako parcialno vprašanje, ker na globalni ravni mislim, da ste zelo slikovito zadevo predstavil. Ali se naša vlada ustrezno odziva oziroma ali bi morali, bi rekel, drugače pristopiti oziroma to, da vidimo, da soseščina, ravnanje sosedov, pa tisti, pa rečemo še Mađarov, pa še koga, ki so svoje interese pa svoje meje zaščitili z ograjo in tako zaščitniško ravnajo. Kakšen bi bil ustrezen odziv naše države, oziroma to, da vidimo, da tudi na tem sestanku zadnjem, ki ga je sklical Juncker na nivoju predsedniku vlad in ni dal nekega odgovora ali pa nekih rešitev. Pa tudi, če bi dal rešitve, jih države ne bi sprejele. Spoštovali. Ja, to je tisto, ko sem rekel, da so države šibke interesi in moč je druge. Ja, kar zadeva zdaj, gledajte, jaz sem pol leta nazaj napisal v blogu, da sem soočil z nekaj 10 tisoč begunci. Dobil sem odgovore, da napihujem ali da sem bedak.
zdaj smo tu. Ta val, ki ga izkorišča zelo veliko ljudi, ne gre samo za begunce. Tu zadaj je, se pridružuje od Afganistana do Kosova in jaz mislim, da približno 20-30% tega vala sploh niso begunci, ampak so neke vrste ljudje, ki koristijo to široko reko, da se spuščajo po njej v Evropo. Toliko krog tega. Tega vala ne bo mogoče ustaviti, dokler se dol ne bo začela obnavljati ekonomija. In to na širšem prostoru, ne samo Sirijo. Ta ekonomija se ne more začeti obnavljati, če ne bo prišel do sporazuma med Ameriko in Rusijo. Vendar ta sporazum je v zraku, ker njih ne boli ta kriza beguncev. Ne Amerikancev, ne Rusov. Obema celo ustreza. Vsi malo privoščljivo gledajo Evropo, ki zdaj le trpi pod tem valom beguncev. Toliko o tem, se pravi, val je mogoče začeti kontrolirati z večjimi zajezitvami, pri čemer bi prva zajezitev morala biti jugovzhodne meje Turčije, pa potem meje Grčije, pa potem meje Makedonije in tako dalje. Tako da bi propustnost se zmanjševala, hkrat bi se pa na vseh teh mejah vršila neka selekcija in ljudi, ki niso dejansko iz teh sesutih degradiranih pokrajin, da se bi že tam zadržalo in vračalo. To je toliko. Zdaj, kako jaz vidim Slovenijo? Jaz mislim, da Slovenija ni verjela in ni bila pripravljena na tako veliko reko, tako kot nikoli nismo pripravljeni na stoletno poplavo. Pa ves čas vemo, da lahko pride, ampak ne verjamemo, da bo letos prišla. Ne? In nekatere stvari malo površno opravljamo. To se nam je zgodilo. Vendar v tem trenutku, ko je ta reka tukaj, pa jaz mislim, da Slovenija svoje stvari dobro opravlja. Jaz sem celo presenečen. Zgodilo se je tisto, kar se običajno zgodi, ko v Sloveniji pride do ujme, do neurja. Pokaže se, da smo učinkoviti, da smo strpni, da smo solidarni. V vseh večjih naravnih nesrečah in begunski val je za Slovenijo naravna nesreča, smo se mi relativno dobro organizirali. Pejte vid gledati poročila, kako se je organizirala Amerika, ko je prišlo v New Orleansu do tiste katastrofalne poplave. Kaj se je tam vse dogajalo? To, kar mi zdaj rešujemo, ali pa kar smo rešovali lansko leto v poplavah, je na 10-krat do 100-krat višjem nivoju, kot je bilo tisto, kar se je dogajalo v New Orleansu. In tudi s to krizo, če zdaj primerjate dogajanja v Grčiji, Makedoniji, Srbiji, Hrvaškem, pri nas se rešuje na bistveno višjem nivoju. Mi imamo tu samo eno težavo. Ta težava je Hrvaška pred volitvami, ker vsi držijo roke stran in se bojijo in vse, kar znajo narediti, je nagnati te reveže na vso širino naše meje, največ tja, ker je najlažje. Urban ni zaston postal mreže na hrvaško mejo. On je vedel, da v Hrvaška to naredila. Mi smo verjeli, da se bo Hrvaška obnašala kakor to kultivirano in evropsko, tako kot se obnaša, ne vem, Avstrija. Ker za nas bi bila katastrofa, če Avstrija zapre mejo, mi bomo imeli v 300,000 ljudi tukaj, če se tam meja zapre, ali pa v enem tednu. No in tu je zdaj vprašanje. Nihče ne more samovoljno prekiniti toka. Morali bi ga pa začeti na vsaki meji zadrževati, ljudi popisovati, odkrivati, kaj je dodano beguncem, to takoj izločati pa vračati, zdravstveno intervenirati, ne da prihajajo gor nosečnice 2 dni pred porodom, pa popolnoma bolni ljudje, ki so 2 meseca na potovanju skozi 5 držav, to moralo biti zdavnej izvala ven potegnjeno, pa sanirano, zdravljeno tam, kjer pač ugotovijo. No in jaz mislim, da bomo imeli še veliko težav tu, vendar nisem pesimist.
Mislim, da bo tudi Evropa, Evropa zdaj razume to, te številke. 7000, 10000 na dan so katastrofalne, na 2 milijona zračunajte, kaj je to na, na 80 milijonov, na 100 milijonov Nemcev, ne? Koliko bi bilo to. In zdaj bo Evropa malo bolj pomagala in jaz imam, kot sem se pred meseci, ko sem vedel, da se bo to zgodilo in sem pisal, da se bo zgodilo, kot sem bil takrat, bolj prestrašen, kot sem danes ob tem, kar se dogaja. Naj s to zaključnim optimističnim sporočilom in vašo mislijo zaključim tole vdajo, najin pogovor. Spoštovani Emil Milan Pinter, hvala za pogovor, hvala za odziv in na našo povabilo. Hvala vam za povabilo. Hvala gledalcem, če ste zdržali. Jaz vem, da sem tudi nekaj provokativnih misli izrekel. Na nekatere stvari gledam drugače. Bi pa rad rekel to, veste, dolgo sem se z nekaterimi vprašanji ukvarjal, to je eno, in nisem vpet v nobeno politično opcijo, zato lahko rečem tako, kot mislim. Hvala lepa za to priložnost. Še enkrat hvala za pogovor, spoštovane gledalke in gledalci, hvala za pozornost in nasvidenje. Nasvidenje.